Po hodnikih Ljudskega vrta so po tekmi hrumele navijaške pesmi z mariborskimi igralci v glavnih vlogah. Nekaj prej so na igrišču Triglavu z obrestmi vrnili za nepričakovan poraz v prvem smolodanskem krogu. Normalno, da smo ta naslov pričakovali in dali smo danes spet vse od sebe, da smo nekako čim prej prišli pač do prednosti in sigurno smo lahko zelo zadovoljni spet z novim rekordom Maribora, ne, pač najvišja zmaga. Dogajanje na tekmi s Triglavom je bila zrcalna slika mariborske prevlade v letošnjem prvenstvu. Vijoličasti so jeseni postavili rezultatske temelje, spomladi pa svojo prednost suvereno nadzorujejo. V nogometu ni slučajev, kajti proces treninga in ena kontinuiteta v trenerskem kadru oziroma v kadru, ki daje suport trenerju in igralcem, je velika in to je to. Dokazujemo, da smo zelo dobri, ter celotna ekipa, celotni klub dela tako, kot si velik klub zasluži. V klubu se je naselilo evropsko razmišljanje, zato se že ozirajo k pokalnemu finalu s Celjem. Čaka nas še en cilj 23. maja, do takrat bomo poskušali še nekaj popraviti oziroma ostati v top formi. Spomladanski del sezone so v Mariboru označili kot pripravo za kasnejše evropske nastope. Ekipa je že nekaj časa nespremenjena. Zahovič pravi, da so okrepitve določene, tudi trener Milanič kljub drugim ponudbam ostaja v klubu.